bistvu mi smo začeli že 4 leta nazaj, ravno zdaj smo imeli 4. obletnico. Dejansko smo pa v prostoru, tem smo pa zdaj 2 leti, 14. februarja po 2 leti, mi smo na Valentinovo obletnico. Tako da, zakaj smo začeli prej? Prej smo v prostoru je v bistvu taka bistvena stvar, kako razvijaš sodelovno kulturo. Ne? In sicer najprej je skupnost, potem je prostor. In v tem primeru, kako se je pri nas čisto organsko to zgodili, je bilo, da vsi smo delali, vsi smo bili samo zaposleni, delali različne poklice na polju kreativnih industrij. In med drugim tudi mi dva z Lukom Piškoričem, ki smo v bistvu skupaj začela pač to co-working iniciativa v Sloveniji. In so šla enkrat na eno konferenco na Dunaj in so v bistvu delala v co-working prostorih na Dunaju in so prvič videla, wow, to je pa nekaj norga, to je bila leta 2011. V bistvu bi kaj tajtka rabili tudi pri nas, samo zaposleni, ko smo vsi takrat delali doma, pa v bistvu vse, ker smo se dobili samo na kakšnih sestankih, pa predebatirati zadeve. Ampak, ko sem videla brala to teorijo vse skupaj, je bilo tako, vedno mora se najprej formirati skupnost. Pok ne daj, da bi v bistvu imel najprej prostor, pa v bistvu ta prostor bo sam imel, potem pa in ne bo imel nobenih osebin. Tako da smo mi se takrat čist neformalno dogovorili s kinom Šiška, že lahko naredimo mi na vsake toliko časa take sodelovne dogodke, ker bi v bistvu samo zaposleni v Ljubljani prišli, pa bi imeli tako odprto pisarno. In v kinu Šiška so bili zaradi tega, ker oni čez dan niso imeli nobenega programa, sam zvečer koncerte in potem na teh odrskih elementih, teh praktikablih, so jih mi v bistvu začeli uporabljati kot mize. In mi sem takrat naredila prvo Facebook dogodek, in dejansko povabila ljudi in nisva vedela, koliko ljudi bo prišlo. Pardon, pa je kašlo. In je prišlo 80 ljudi, večinova sva jih itak poznala in takrat smo mi začeli delati. In potem so bili v kinu Šiška tako navdušeni, da so rekla, kaj če bi imeli to odprto pisarno kar vsak teden. Tako smo mi 2 leti v bistvu imeli ta srečanja ob četrtkih in smo začeli tekom teh 2 let navezvati stike z različnimi ustvarjalnimi skupnostmi. In takrat smo mi vedeli, ker nas je bilo v bistvu te trdne skupnosti, to imene 50-60 ljudi, da zdaj pa čas, da imamo mi nek stalen prostor, ne? Ker tudi dejstvo je tako, ne? Ti v začasnem prostoru lahko preneseš računalnik, moš pa pustiti stvari, pa pač, če resno hočeš delati, trebaš to vsak dan. Smo šli iskati primeren prostor in smo se zares borili za ta prostor. In to kar nekaj časa prepričevanja, da so nam v bistvu, da smo se za normalno in denar zmenili za pogodbo. In sicer takrat smo mi, da je z Luko imela že tretjega stalnega sodelavca Markota. Ampak opremali smo pa cel prostor skupaj z vsemi temi skupnostmi, ki so imeli interes ustvarjati. To so bili pa veliki industrijskih oblikovalcev in smo imeli zelo omejena sredstva na začetku za samo opremo. Tudi smo ogromno stvari zreciklirali. Ravno zaradi tega pa prostor kot tak deluje zelo drugačno, tako zelo raznolik, pa ne vidiš nikjer druge. Zaradi tega, ker se je vse v bistvu na samem mestu so ustvarjali z uporabniki. No, takrat naprej smo v bistvu začeli tako delovati, da imamo v bistvu več ravni delovanja. Ena je ta, da ponujemo stalen sodelovni prostor. So prvi so uporabniki, ki jim rečemo poligon prebivalci, plačujejo uporabnino prostora, ki je lahko uporabljaš prostor samo en dan, lahko ga pa uporabljaš stalno, to se pravi cel mesec. To je čisto odvisno, kakšne so tvoje potrebe. Ne? Tako da imamo različne v bistvu tukaj razpone. Za cel mesec je 95 evrov uporabnine. Prideš, lahko delaš v kjermokoli prostoru, ki je tukaj na voljo, uporabljaš kuhno zraven, uporabljaš konferenčno sobo, ne vem, pač karkoli, imaš lahko predavanja delavnice, ki jih prirejaš na zvon. To je en nivo. Potem drug nivo je to, da imamo programske sklope različne, ne? Ker imamo tukaj zelo različne uporabnike. Eni so umetniki, eni so pa inženirji, ne? Pa še vsi vmes. Tako da imamo tudi različne dogodke zvečer. Ne? Večinoma so to izobraževalni dogodki, kakšne konference, potem so kakšne, recimo, meetupi programerskih skupnosti različnih, imajo srečanja. Imamo vse možne programske jezike, ki jaz sploh ne vem, kaj se pogovarjajo. Potem imamo lahko čisto zunanja predavanja.
bistveno je to, da je naša struktura uporabnikov tudi zelo različna. Imamo ogromno tujcev, kar dejansko bogati prenos znanja. Sploh v poletnih mesecih smo imeli recimo lansko polet 80 Američanov, ki so tukaj delali cel julij. In je super zaradi tega, ker ta lokalna skupnost ustvarjalcev s tem, ki v bistvu občasno prihajajo delati notar tujci, ali pa tudi iz drugih krajev iz Slovenije, dobi to izmenjava znanja. Profili so zelo različni tudi v tem, eni imajo podjetja, eni so samozaposleni, eni začenjajo svojo pot, eni so v bistvu že, ne vem, samozaposleni že 10 let. In to je razlika tudi teh sodelovnih prostorov, da niso tako ozko usmerjeni kot so inkubatorji ali pa tehnološki parki. Tehnološki parki so pa eni strani pravno usmerjeni, nam je super, da imamo skupaj in družboslovce in naravoslovce. Ravno to bogati. In lahko to vodi do nekih novih inovacij, saj taka je taka naša teza ali pa teza kohorti in kulture. In druga stvar je, zakaj bi zamejevali na ta način, kakor inkubatorji zamejujejo, ki te sprejmejo noter in rečejo, da imaš pol leta čas, da svojo podjetniško idejo razviješ. Ideja coworking prostorov je drugačna, da dejansko si ti lahko stalen uporabnik in uporabnik 10 let. Ali pa si v bistvu tukaj samo en teden zaradi tega, ker to rabiš. Mi ne razlikujemo tega. Zdi se mi, da vse, kar moraš gledati, je to, da gojiš to raznolikost na platformi, da imaš čim več različnih profilov, čim več različnih starostnih skupin, čim več različnih ljudi iz najrazličnejših koncev sveta. In to v bistvu to mešanje vod k temu, k tej momentu, to se reče angliško besedo, se skozi uporabljal v coworking kulturi, to je serendipity, to ne bi bila ena lepših angliških besed in ne bi pomenila srečno, happy accident, srečno naključje. Zapravo, da v bistvu, če ti gojiš raznolikost, pa večja možnost teh srečnih naključij, kar se ti bo zgodilo. Da lahko do teh novih dražljajev konstantno prihaja. In to je bistveno, da imaš odprto platformo, da rečeš ja nekaj tehnični konferenciji in nekem kulturnem dogodku, da rečeš ja enemu tujcu, enemu domačinu, da v bistvu to ves čas delaš, da pride te deliti svoje izkušnje nekdo, ko ima že 30 let izkušen, pa nekdo, ko v bistvu je šele z faksa, pa ne ve točno, kaj bi naučil. Dejansko mora prostor biti soustvarjen s strani uporabnikov in tudi tak prostor mora biti, ki upošteva potrebe uporabnikov, ki jih bojo imeli. Če bi mi imeli tle same mizarje, recimo, mi ne bi imeli tega prostora, kot ga imamo zdaj. Bi imeli mizarsko delavnico in bi delali coworking, po principu pač bi upremljali tako, kot je mizarska delavnica. Uporabnik ti pove, kaj rabi, ne ti, da mu ti govoriš, kaj ne on rabi. Zato je to soustvarjanje tako pomembno. Ni to računica, ki jo znese, da bi se samo z uporabnim pokrivali. Ponavad imaš tako, da je 1/3 pritoka so uporabnine, potem je 1/3 je ponavad program, potem so pa 1/3 druge vsebine. Recimo, zelo dobro je imeti povezovanje, recimo, mi nimamo pogojev za to, bi bilo pa za nas super, če bi lahko imeli kot stransko dejavnost od bar, recimo. Ker skozi neke take stvari ti pritok denarja prihaja zaradi tega, ker za vzdrževanje platforme rabaš kar nekaj. Zdaj, da visam, koliko daš za najemnino, koliko so stroški, ampak dejansko se ves čas treba tudi v bistvu dopolnjevati neko vsebino. Mi delamo prostovoljno, kar ni v redu sicer, in to delamo zdaj že drugo leto, da vsi, ko v bistvu upravljamo prostor, delamo kot prostovoljci. Ampak dejansko, če imaš pa tukaj vse te enačbe, hočeš imeti tukaj plače za nekatera, ali pa saj, ne govorimo o plačah, ampak saj, da ne delajo za ston, je pa potlej tukaj treba kar nekaj denarja noter na platformo spraviti. Tako da,
dobre enačbe ni, bi se pa mogla recimo občina zavedati, ker se ljubljanska ne, ne, da če ti pomagaš tako platformo upolnomočiti posameznike, zato da recimo začnejo služiti denar ali pa nadaljujejo in več pa nesejo denarja noter zaradi tega, ker so del te skupnosti, in tudi občina dobila več v obliki davkov nazaj. A ne? In to je v bistvu nek tak bolj razširjen krog delovanja platforme, moraš gledati, kot sem ta ozak, a bo v bistvu vse račune pokrila. Ne, v bistvu je na nek način tako, a pri knjižnici se tudi ne sprašujemo, bo dejansko pokrila vse račune, pa so knjižnice subvencionirane. Ne? O, jaz pravim, da imamo v Sloveniji veliko kulturnih centrov, kreativnih pa nimamo. Ne? In kreativni so pa vezani, ne, medtem kar neka kulturni centri servisijo neke potrebe, ne vem, da ne vem, ljudje dobijo neko dodano vrednost, pač nekega pač kulturnega presežka, recimo, da lahko to uživajo. Knjižnice v bistvu servisirajo to, da se ljudje lahko tam učijo, ne? Imamo pa v bistvu lahko te centre kreativne produkcije zato, da v bistvu lahko ljudje kot samo zaposleni delajo, ne? Ker država je pospešena, ne, spodbujala samo zaposlovanje. Mi se pa spraševali o tem, kakšne veščine pa kakšne infrastrukturne potrebe imajo te ljudje, ne? In za večino mladih danes je samo zaposlitev v bistvu prva možnost, mislim, tako zelo veliko večja verjetnost je, da boš ti samo zaposlen, kot da boš dobil službo nekje. Ne? Torej, treba v bistvu s strani javnih inštitucij razmišljati, kako to, te produkcijske potrebe zadovoljiti ljudem. Ne? Dobro delo. Tako, ja. Ja, želim vam, da se najprej dobro najeste, potem pa dobite čim več dobrih idej, zaradi tega, ker mogoče imamo mi tukaj v Ljubljani eno specifično skupnost pa ene specifične potrebe. In kraji, kot so Tolmin, imajo v bistvu neke drugačne, mora delati tovrstne koncepte na neki drugačni osnovi. Se mi zdi, da je definitivno, bi jaz rekla, da mi ves čas ta besedna zveza v tej debati prihaja, to je kreativni turizem, no? Da je to nekaj, kar bi moglo biti podstat te sodelovne kulture v Tolminu in upam, da se bo zgodila. No? Ker se pa meni zdi tukaj pomembno, saj tako, kaj jaz vidim, kako delujejo občine, mislim, nekatere občine v Sloveniji, ki sem imela možnost z njimi sodelovati ali pa videti primere prak, bi jaz rekla, da mogoče vedno prevelik poudarek na to, da se probajo narediti ful veliki infrastrukturni projekti. Jaz bi pa rekla, da si najprej gledajo, kako naj se ta finančni vložek naredi, da naj se najprej ta denar vloži v ljudi, a ne, da se jih sploh spozna, vidi, kakšne so potrebe, ne se začne delati z njimi, potem se bo pa pokazali, kje je najbolj smiselno infrastrukturno tudi ta denar porabiti. Ponad se pa dela glih obratno in je škoda, zaradi tega, ker se s tem se v bistvu ne prišpara denar. No? Se mi zdi, da gre mogoče včasih na napačne konce in je škoda.